Ker v tem primeru ne poznamo naročnikovega računalniškega sistema, je najbolj smiselno, da vse brošure stisnemo v zip arhiv, ki je tudi najbolj razširjen in je v operacijskem sistemu Windows ter tudi Mac OS X že prevzeto dostopen oziroma nameščen. Vse brošure označimo, lahko s pomočjo bližnjice Ctrl A ali pa kliknemo prvo brošuro, držimo tipko Shift in kliknemo zadnjo brošuro. Kliknemo z desnim gumbom, izberemo ukaz Pošlji, stisnjena mapa in Windows nam bo naredil arhiv. Tule ga imamo, brošura ena. V enem samem arhivu imamo sedaj vseh 10 map z brošurami in tako lahko po elektronski pošti pošljemo le eno samo datoteko.